Kakor že rečeno, vljudno vabljeni, da tudi vi sodelujete v pogovoru s kakšnim dvigom roke ali pa kakšnim drugim znakom, se pridružite. Začela pa bom jaz. Čestitke in hvala za ta film. Ja, hvala vsem, ki ste prišli. Priznam, da imam kar tremo. To je moja prva predstavitev v Ljubljani pred precej poznanimi ljudmi, tako da je le malo drugače kot na festivalih, kjer pač nobenega ne poznaš ponavadi. Ja, v bistvu je film kar pozno prišel v Sloveniji. Je imel že kar dolgo pot do zdale. Premiera je bila aprila lani v Kopenhagnu in po tem datumu smo imeli kar nekaj predstavitev. In zelo uspešno festivalsko pot z predvsem nagradami in priznanji, no? Ja, na srečo. Mislim, jaz sem tega posebej vesela zato, ker je bilo v ta film vloženih veliko sredstev, kar sem doživljala kot veliko odgovornost v prvi vrsti do protagonistov, do njihove zgodbe, do financerjev, do producenta, tako da meni je bilo predvsem v olajšanje, da je bil izdelek zadovoljiv. Pa če začneva na začetku, preden si začela snemati, kako si prišla do tega filma? Si najprej se odločila za tematiko, za patriarhat, mogoče, ali pa krvno maščevanje, ali si najprej imela zgodbo, to konkretno zgodbo, ki se v filmu odvija? Ne, najprej je bila tema in samo raziskava teme, iskanje kontaktov, pregledovanje študij, v bistvu ozadja, pregledovanje vsega, kar je bilo napisano in posneto na to temo, igrani filmi in dokumentarni, je trajalo več kot eno leto, tako da je bilo najprej treba priti na teren, dobiti tudi ustreznega sodelavca, v tem primeru je prvi sodelavec snemalec in to je bil Kosovar, Latif Hasoli. In šele po več kot enem letu raziskave sva šla prvič na teren in prvič sva bila na terenu leta 2014. In takrat sem začela iskati zgodbo. Ta tema je bila meni predstavljena pred leti strani profesorja Martina Beriše, ki se je tudi sam antropološko ukvarjal s to temo tradicionalne albanske družbe. In ob neki priložnosti bolj navrgal, da je bila ta tema tisočkrat obdelana, konkretno albanska krvna maščevanja, ampak nikoli pravilno. In to me je zintrigiralo, zakaj ne pravilno. In ko sem šla gledati že mogoče z širše družbene perspektive, ta tema je bila zelo eksotizirana, v filmih je bila prikazana pa na dva načina. Ali je šlo za nek barbarizem brezumni, brez smisla, ali pa so bile to portreti nekih junaških, moških, zazrtih v preteklost. Tako da zgodba Albanije je pa zame bila neka zgodba o tranziciji in družbi, ki je za 50 let to tradicijo, ki jo je imela nekoč pod komunizmom, ne izbrisala, no, ampak po Denverjem hođu so bile vse oblike tradicionalnega vedenja vključno z vero prepovedane in vse skupaj vera, različni stari običaji so bili oživljeni, ampak na novo reinterpretirani v 90-ih letih po padcu komunizma, ko je bila družba tudi v ekonomskem kolapsu, zaradi tega, ker je Albanija takrat imela novo demokratično vlado, ampak zaradi velikega števila piramidnih ekonomskih schem je družba bila tudi na robu ekonomskega kolapsa. In to so bile neke okoliščine, v katere so se začeli vračati ti reinterpretirani družbeni sistemi. In najprej me je pritegnilo to, ker nekaj podobnega smo takrat lahko poslušali od populističnih politikov po Evropi, da se je treba vrniti v dobre zlate čase, kot rešitev za vse probleme sodobne družbe. Na albanskem primeru se mi je pa zdel, da je očitno, da to ni rešitev. In tudi ta zgodba, ki sva jo potem snemalcem začela slediti, se mi zdi, da to pokaže, ta
njihovo nestrinjanje, ker je tukaj zgodba o konfliktu in širši družbeni ravni, ker se po mojem ne morejo sporazumeti niti s kakšnim pristopom bi zdaj to reševali, reprezentant tradicije, nek moderni poslovnež iz mesta, ki bi rad lastno ročno živel to slavno preteklost. In ta konflikt med ustavnim zakonom, med reinterpretirano tudi vero in reinterpretirano tradicijo se mi je zdel zanimiv. Potem pa seveda, ko sva našla pač primerno, mislim, primer, zgodbo, ki me je pritegnila tudi na človeški ravni, je pa to postala zelo osebna zgodba, ne, pol pa ne delaš več filma o družbenem sistemu, ampak konkretno človeško zgodbo, skozi katero poskušaš predstaviti. In potem tudi film ni bil več o krvnem maščevanju, ampak je bil točno o tem sistemu, ki sledi, in tudi o, recimo, zelo pomembni vlogi moških in žensk v teh udejstvovanjih, v teh in onih zakonih. Ne? Ja, meni se zdi to film o konfliktu, v bistvu, o človeškem konfliktu na intimni ravni in kot neka anatomija konflikta in konfliktu na ravni vrednot, ker se ne morejo sporazumeti po kakšnem, niti kaj se je zgodilo zares, oziroma strinjati, zakaj je bila Giusta ubita, niti na kakšen način bi zdaj to rešili. Drugač pa ja, gotovo je bil en vidik ta, da je vsaj v nekaterih regijah družba ostala ali pa potem spet postala zelo patriarhalna in se mi je zdelo pomembno pogledati to z neke druge perspektive, ki tega ne eksotizira ali pa mistificira. Procesa. Pa se ti zdi, da se je v procesu snemanja še en nivo te reprezentacije teh zakonov zgodil za film? Zdaj pa nisem prepričana, kako to misliš. Med snovjo, ki si jo snemala, ljudmi, če so za film pa še eno novo zgodbo začeli pripovedovati, ali se ti zdi, da so iskreni oziroma popolnoma v teh svojih zgodbah? Ta konflikt je bil realen in je bilo ves čas snemanja, sledila svojim 4 leta, pa potem nakladno smo prišli še do snet, kakšno leto pa pol kasneje, ampak 4 leta smo tej zgodbi sledili in ne, da bi bila odigrana, ne, seveda, ko si ti tam s kamero, film je sicer observacijski, ampak nisem naivna, da ne bi vela, da že samo svojo prisotnostjo česa ne spremeniš, ampak kar česa res nisem mogla delati, prvič zato, ker so bili vsi vpleteni že sami v napeti situaciji in drugič, ker se to ne bi obneslo, je, da bi jih kakorkoli režirala ali pa usmerjala. Te napetosti med njimi so bile čist resnične. Ne? Da se pa opaziti, da imajo specifičen nastop, da zgledajo včasih skor kot igralci, saj tako so bili komentarji, ampak ne, mogoče del to tudi način albanske družbe, kjer se zelo veliko da na vljudnost in obnašanje in pod katero so pa zelo močne čustva. Ne. Ko verjetno bi kdo drug kot v situacijah, v katerih je bil ta oče Gazim, če nekdo pride k tebi v družino in ti razlaga, da še bolj trpi od tebe, to je tako žaljivo, ampak oni tega ne artikulirajo. Ne. Si rekla, da sta 4 leta snemala, kako približno sta, kako je bil potek, kolikrat sta šla na lokacije, pa še to me zanima, kako ti je sploh uspelo prepričati vse te ljudi, ne, da so sodelovali pri filmu? Mislim, da moraš najti protagoniste, ki sami želijo povedati svojo zgodbo, ne, ljudi, ki jih moraš prepričevati. Vsak je imel tukaj svojo motivacijo. Ne, ta Jean Marco, ta lik iz Tirane, ki ima svoj komite za spravo, on je bil še največji igralec, on je dobesedno odigral to vlogo mediatorja samega sebe,
Zato, ker je bil prepričan, da se snema veliki evropski dokumentarec, najprej samo o njem. Te organizacije so bolj ali manj potem Kinova vas, ker zrasle so v 90-ih letih in takrat so na tisoči Albancev želeli v tujino in ta certifikat o krvnem maščevanju, ki so ga te organizacije seveda za plačilo izdajale, so jim omogočile pridobitev azila. Ne. To je to, kar on v resnici počne. In tako da se je sam vključil v neko zgodbo, ki mogoče ni bil kos, ne, in se je na nek način je poskušal manevrirati med eno in drugo stranjo. Ker midva sva snemala posebej to družino v Visokogorju, v Lek Bibaju in posebej njega v Tirani. In oni niso bili na noben način povezani in jih tudi jaz nisem povezala. Ko smo predstavljali film vmes, sem se spraševala, kako sem morala si izmišljati neke, da bo to kot Magnolia, ta film, kjer so različne zgodbe, ampak nisem mogla pustiti na ena in druga in kar se je zgodilo, da je po kakšnem letu pa pol Jean slučajno zvedel, da snemamo tudi nek primer tam v nek drug in se je bil zgrožen, ne, ker je mislil, da je to samo o njem in potem je rekel, to bom jaz zdaj poklical in bom pokazal, kako se to dela, kdo, škof, ne, ta škof je bil zelo priljubljen. In spet se je slučajno zgodilo, da je kmalo zatem, dva meseca zatem, ko se je Jean umešal, škof zbolel in umrl. In je potem on koloniziral ta primer. Zakaj meni prišlo na pamet, da nisem že prej tega povezala, ker seveda bi bilo lažje, da bi malo zmanipulirala? Zato, ker se mi je on zdel tako problematična oseba, da ne bi ga namerno podtaknila tej družini. Tudi na začetku, ko se je umešal, dokler je bil še škof zraven, je to zgledalo napol legitimno, ne, ampak potem pa pač je kot je. Ne, mogoče kakšne vprašanje ali pa mnenje, misel iz publike? Ja. V bistvu pravi dramaturški trenutek je pa tam, ko se je mama umešal v bistvu. Ne, in tiste je bilo verjetno nepričakovano. Ali kaj. Mislim, ta zbor staršin in potem ona pač ženska itak ne sme govoriti vedno v zadju. Ne. Ja. Tam pa si ni dala kaj, torej ste bili tam. Mislim, to je se res zgodilo samo enkrat. To se je res zgodilo samo enkrat in res se je zgodilo decembra 2018, se pravi, po 4 letih snemanja. Ta zgodba je, vmes so bile različne opcije, kako se bo končala. En predlog, ki ga je oče imel, je, da bo odpustil v cerkvi. Ne njim konkretno, ampak da bo šel v cerkvi in je Jean že iskal tam po Tirani primerno cerkvo, kjer bi ta spektakel lahko izvedel. Ampak je potem verjetno Petrova družina, se pravi družina storilca, pritisnila na njega, ker za njih pa to ni bilo sprejemljivo, češ, no, ne bo odpustil njim, to je vprašanje časti in ega v resnici. Tako da ona se je vmešala takrat, ko je bilo to res nujno. V tistem trenutku, takrat je Jean prišel popolnoma nenapovedano, ona me je zjutraj rekel, da gremo samo kavo tja spit, da bo Gazima prepričal, da naj še naprej hodi po poti Kristusovi. In potem je ta scena, o kateri mama spregovori, to je trajalo od jutra do poznega večera. Oni so hodili sem in tja in je izjemno pritisnil. Ne. In takrat bi pač Gazimi bil že na tem, da popusti. Ne. In tudi vem, da je bilo to iskreno, ker je bil pač imel bubo gor. In sem slišala, kaj je govoril, ko je šel v sobo. Ne. In ga je žena prepričevala, ne, to, če še tega prej ni sprejel, ne, to, kar si zdaj napisal, pa sploh ne. Ne. In ti govoriš albansko tudi? Si se naučila? Ja, sem se naučila, ja. Na začetku nisem, kar mogoče ni bilo slabo, ker sem želela narediti film, vizualno naracijo in bi se verjetno sicer bolj obešala na vsebino, na jezik, sem se pa naučila, ja, tudi montirali smo, mislim, v albanščini z zelo grobimi podnapisi, tako da. Pa še to me zanima, samo ja. V bistvu dejansko ta uboj, umor, ne? Zdaj ti si verjetno raziskala ga čist, ker tle v filmu ni jasno. Ti ste rekel, streljal sem v zrak, on je rekel, pač prišla je, mislim, in tudi v filmu potem ni povedano konkretno. Sta dve resnice ali pa celo tri mogoče, ne? Mislim, če je sploh pomembno. Ja, jaz sem pridobila dosje sodni, da sem pregledala, kaj je sodišče odločilo, zakaj na podlagi česa, kako je sodišče opisalo to situacijo in zakaj
je dobil kazen, kakršno je dobil. Sodišče je res napisalo v obrazložitvi, da je našlo samo dva izstrelka, ampak da so oni potem nehali iskati, se pravi ta njegova utemeljitev, da je izstrelil samo dva naboja. Drugi dejavnik je bil, da je bil to naklepni umor, da je on mogel domov iskati pištolo in se z njo vrniti in nekam streljati. Tako da sodišče ni sprejelo teh obrazložitev, da je bila to nesreča in tako naprej, ker je on prišel, je šel domov po streljno orožje in ga je tudi uporabil. Policist, ja, ker na nivo ni šel lih z njim okopavati, ne, ampak potem, ko so se prepirali, ga je pošel domov iskati. Vprašanje, kdo je, kako je Gazimova družina, ker tam so bile tri hčerke, žena pa on, gotovo so se prepirala, kdo metal kamne, ampak to je uno, kaj že scissor, paper, rock, mislim, tudi če bi Džuste ali pa katera od deklet metala kamenje, se mi zdi, da je povračilni ukrep s strelom to presega in tako je menilo tudi sodišče, s tem, da so mu dali najprej najvišjo možno kazen 20 let, ampak v isti odločbi Albanija ima neko posebno določbo, mislim, da zaradi priznanja krivde, ker on se je dejansko sam predal, so mu potem avtomatsko skrajšali na 14, pa nekaj, ja. Ampak meni ni bilo bistveno povedati, kaj se je tam zgodilo, ampak postaviti to vprašanje, kaj upravičuje, pa čigava je odgovornost. Se je tudi oče verjetno se zaveda tega, da je on sprožil z nekimi vprašanji cel ta konflikt, pa mu je to težko prenesti, se mi zdi, moj občutek. Še kakšno vprašanje? Aha. Mene, Marija, pa zanima, kako si se ti kot ženska znašla v tej patriarhalni družbi z obilico temi moškimi in z njihovimi pogledi na žensko in kolikor te poznam, nisi mogla biti tiho. Kako se pa ti znajdeš v tej družbi? Jaz sem bila prvič gostja, drugič sem bila tujka in se ne uporabljajo, ne veljajo ista pravila zame kot za to, se je treba zavedati. Da jaz sem lahko sedela za mizo, zato ker sem bila gostja, ostale ženske pa ne. Na nek način sem imela več težav, ko sem pripravljala film doma, ker mi nihče ni verjel, ko sem začela iskati producenta, preden sem prišla do Daniela Hočevarja, da bom dobila dostop, da bom to sploh sposobna posneti. Predsodke so imeli bolj tukaj kot tam. Ne. Tam so me tretirali kot nekoga, kot tujko iz druge družbe na začetku, pol pa so me sprejeli v družino. Sam normalno se tudi ti prilagodiš v obnašanju, ampak ne spomnim se, da bi se mogla kaj posebej transformirati v karkoli v resnici. Mislim, to so inteligentni ljudje, tako da te precenijo in presodijo. Mislim, da nisem nikoli nič glumila, no. Tako se mi zdi, da ne bi s tem uspela v tem okolju. Težko je pa gledati to, no. Mislim, ampak kot da je kaj manj težko včasih tukaj kakšne stvari gledati. Pa teže jih je izraziti. Mogoče sem se najbolj bala tega, ja, da bo film eksotiziran na koncu, da bo to samo neka zgodba tam. Čeprav se mi zdi, da sem v resnici skozi ta film povedala nekaj, kar bi verjetno teže vizualno izrazila tukaj, ali pa na kar bi bilo več pomislekov ali pa relativizacije. Ne, da čist enačim, ampak ni pa tudi, da bi bile to dve popolnoma različni stvari ali pa okolje. V Albaniji se pokazali? V Albaniji še ne. To je pa vprašanje za produkcijo, ampak se pa z Doku Festom zdaj pogovarjamo. Oni imajo
iz Prizrena, oni imajo ta potujoči kino in ker imajo svoj generator, lahko grejo tudi v kraje, ki nimajo elektrike, tako da smo se pogovarjali, da bi šli tudi v Visokogorje ga pokazati po Albaniji in po Kosovu in mogoče tudi v Makedoniji. Ja. To sem pa obljubila, mislim, družini in sem šla ga pokazati, v bistvu takoj, ko smo zvedeli, kdaj bo premiera, januarja lani sem se odpeljala še skozi ta COVID in so si ga pogledali, cela družina, dvakrat. Jaz sem bila, moram priznati, izjemno obremenjena s tem, ker to zame ni bil samo film, to je njihova zgodba. Vem, v kakšni situaciji so, najbolj poznam, kaj lahko, na kaj vse lahko film vpliva in koliko verodostojno sem zadela. To je bilo več kot 200 ur posnetkov, rezultat 7-letnega dela je pa 82-minutni film. In ja, so ga vsi pogledali dvakrat z otroki in na koncu zaključili, da tako je bilo. Najbolj me je zanimal odziv Vere, ker je izjemno izpostavljena v filmu in sem se spraševala, ali bo ob tem nelagodno. Pa me je presenetila, ker je rekla, ne, dovolj je bilo, ja, sem se razjezila, ampak so šli čez rob, ne, nekako v tem smislu. In ja, da njim se zdi to, niso me spraševali, naprimer, zakaj tega pa tega ni notri, ali pa nač, tako je bilo, kar se mi je zdelo zelo pomembno. Mogoče bolj kot kakšen festivalski odziv, čisto iskreno. Mene pa zanima, glede na to, da tekom filma imamo to možnost dveh različnih koncev, ne? Ali da pač me bo odpustil ali pa ne, pa me zanima, kako ste se pa vi pripravili, ali ne vem, pol v postprodukciji ali pa tekom že samega snemanja pa to, na možnost to, da imate lahko dva različna konca v filmu. A mislil to vprašanje, kaj se bo zgodilo, kako ja, se bo zgodba zaključila? Ja, ko se bo zgodba zaključila, če ste bili, me zanima, kako se, če ste bili, ne vem, pripravljeni na oba možna scenarija, ali ste imeli nekako neko katera skupen zaključ? Katera dva, nisem prepričana, da vem, katera dva sta bila. To, če mu odpusti ali pa ne. To sploh ni bilo fokus mojega filma, ker je bilo ob prvem obisku jasno, da se to sploh na tak način ne bo nikoli razrešal. Tako da mi dva nisva snemala končne točke, a bo odpustil ali ne bo odpustil. In to nam je tudi Gazim na začetku povedal jasno. Ne, ne čakati tukaj, da se bo zgodilo kakšno rokovanje oziroma bolj proti koncu, ko je že kazalo. Tako da meni je bilo bistveno prikazati proces, pa zakaj je to tako nemogoče in narediti ta opazovalni dokumentarac. Ne, pa zato je tudi tako na tak način zmontiran, ni linearna naracija, ampak je malo eliptičen, ker so mi bili bistveni liki, oni, njihove motivacije in ta kompleksna situacija, v kateri so, ne pa končni izid. To je bilo res jasno takoj na začetku, ko smo spoznali, ko so spoznala obe strani, pa da se to na tak način ne bo zgodilo nikoli. Ker ko si se pogovarjal z drugo stranjo, jaz sem te stvari vedela že preden sem jih posnela, kako je ena in kako je druga stran interpretirala. Spor, zakaj je bila Giusta ubita in med tema dvema interpretacijama je bil tak razkol, da je bilo jasno, da se to, da se Peter ne bo poklonil in ponižal in da Gazim nikoli ne bo dobil tega, kar je pričakoval, bom rekla, kesanja pa nerelativizacije tega dogodka. Tako da nisem bila v pričakovanju enega specifičnega konca. Ne. Ja. Drobno vprašanje. Ja. Ta film ima seveda po mojem občutku širši kontekst. Ne? In me zanima, kako bi se dalo to v dogodkih današnjega časa tudi tu pri nas, ne, razumeti, če je to možno iz tega potegniti kakšen nauk. Jaz upam, da je možno in to je vprašanje za občinstvo v bistvu. Jaz
Mislim, da je. Mes, kar sem jaz opazila tam na lokaciji, je kaos, ker je nestrinjanje s katerim, tako kot sem rekla, s katerim vrednostnim sistemom bomo pristopili k temu problemu. A bomo šli po poti vere, a bomo šli po poti tradicije, ali zadostuje ustavni zakon. In, ko sem prej govorila, s kakšnimi izhodišči sem začela ta film delati, gotovo sem videla neke podobnosti z našo situacijo zdaj, kjer tudi se poskuša vračati kot rešitev v sodobno družbo, neke rešitve, ki so bile rešitve v preteklosti, mogoče, pa še takrat vprašanje. Ja. Živjo, tukaj. Mene pa zanima, zdaj jaz, čeprav razumem, Gzim pač je bil kristjan in pač ni priznal tega kanona, ne. Se pravi, tle sploh ni bilo z njegove strani vprašanja, se bo on krno maščeval ali ne. Se pravi, ta poslovnež, čeprav razumem, on sploh ni bil na začetku vpleten v ta primer. To drži? Drži. Aha, se pravi, on je čisto izkoristil ta primer za to svojo organizacijo, da bi jo pač medijsko izpostavil in tak naprej. Kaj sploh ni bilo vprašanje, mislim, da bi se neko maščevanje zgodilo. On je sem pač hotel to spravo sproducirati zaradi pač svojih lastnih interesov. To je res. Ja, zelo blizu temu. Gazim dejansko ni otrok ali pa usmerjal maščevanje ali pa o tem razmišljal. Tako da meni je bila ta situacija zanimiva. Zakaj se potem ves ta spektakel dogaja? Ker je bilo očitno, da pri njemu ni vprašanje, ali se bo maščeval, ampak da ne bo odpustil, sploh pa ne na tak način, kot od njega zahtevajo. In to je vprašanje, ki je bolj za gledalca, vsaj upala sem, da se bojo vprašali, čemu je se to namenjeno. Hvala. Hvala. Še kakšno vprašanje mogoče? Pozno je že. Kaj pa? Ne, ni še toliko. Ne morajo na WC. Dve majhni reči, še majhni. Ena stvar me zanima, govoriš o observacijskem dokumentarcu, in to je ja, ne. Ampak je pa film vsem tako in še snemala si v več rundah, najdem besede. Vsem ima eno zelo ne samo koherentno estetiko, ampak tudi svojo estetiko, ki stoji. Kako sta snemalcem se odločila predvsem, kako bosta snemala še to, da sta bila vidva samo na snemanju, ti si tudi mikrofone držala in tako skrbela za ton. Kako sta se odločila, da bosta na prizorišče prišla? Zato, ker je to tako intimna situacija, da če bi imeli že tretjega ali pa četrtega člana ekipa, to ne bi bilo več možno. Mislim, da je bila to idealna zasedba za tak projekt. Jaz sem si ves čas poskušala predstavljati čisto s človeške perspektive, kako bi se jaz počutila, če bi v takih okoliščinah prišla v mojo družino ekipa in to želela posneti in sem bila dost občutljiva na te situacije. Je pa to prineslo določene omejitve, ker sem se odločila, da jim ne bom razlagala, kaj hočem. Jaz hočem, da vi ta dogodek posneti ali pa on dogodek. Preprosto res ni bilo možno, ker je bila taka čustvena napetost, pa tudi ne etično bi se mi zdelo v tej konkretni situaciji, čeprav mislim, da je dokumentarnih form veliko in da v drugih primerih nimam nič proti, da se uporabljajo tudi zrežirane situacije, odvisno od teme. Je pa to prineslo določene omejitve, ker sva morala vse skomunicirati prej ali pa po snemanju in je bilo v to vloženo veliko dela. Jaz sem želela fotografijo, ki bo bližje mogoče igrani formi, ne kamere iz roke in zato, ker se mi je zdelo, da bi to odslikovalo to realnost, ki sem jo tam videla, kjer je nekaj na površini in nekaj, bom rekla, estetska površina in nekaj drugega zadaj, kjer so ta, mogoče bolj intuitivno, no, kjer so ta čustva potlačena.
Tako da smo po vsakem snemanju smo dvakrat pogledala material, pregledala najmanj, ne, enkrat za vsebino, drugič za vizualni stil in poskušala predvideti, kaj se bo zgodilo naslednjič, kako bova to posnela. Komunikacija v, na samih snemanjih je, je pa mogla biti minimalna, v bistvu s pogledom, kar, ja, bile so pač neke omejitve, se so pri vsakem filmu, se pravi, da moram jaz snemati zvok na enem koncu sobe, spremljati, kje je snemalec, ga usmerjati, da mi ne drži totala pol ure, ampak da, da pazi, da ne pridem z mikrofonom v kamero, pa biti prisotna. In to je veljalo za oba, mislim, čustveno in mentalno prisotna v situaciji in to so bile ponovadi dolge, dolge seanse. Tako kot sem rekla, ta prizor, ki je zdaj ima seveda 10 manj 8 minut, je trajal cel dan, na primer, in pač pa fizična pripravljenost je bila tudi tam veliko laufanja. Če je mogoče še kakšno vprašanje iz publike, ker pol bi pa jaz sem še to vprašala. Mnogi vemo, da se ti zelo dobro izražaš tudi čez besedo, čez pisano besedo, ne? Pišeš. Ja. Si bila novinarka, smo brali tvoje stvari ali pa še zdaj. Zakaj si se odločila za film oziroma kaj ti predstavlja film, da se lahko drugače ali pa... A veš, da sem veliko razmišljala o tem, ker obstaja menda razlika med ljudmi, ki so verbalno bolj sposobni in tistimi, ki so vizualno bolj sposobni in ki se izražajo na vizualen način. In sem se vprašala, a jaz sploh lahko naredim film, ker sem pa tja mi verbalno izražanje gre, danes ne najbolj, ampak včasih pa. In a imam sploh te kapacitete in sem ugotovila, da sem lahko skozi film izrazila neke stvari, ki jih sploh ne morem verbalizirati. In tudi v intervjujih zelo redko to razlagam, bolj te čustvene vidike. Ne vem, zdelo se mi je kot da čist drug pol moj to dela, film. In če bi znala napisati oziroma če bi to lahko napisala, bi napisala. Pa sem posnela film, ker mislim, da skozi film druga oblika je, druga oblika komunikacije, no, pisni analize, članki, vse to, strokovne analize, družboslovne analize, vse to mora obstajati, ampak drugi načini komunikacije so, no, to na kratko bi rekla. Hvala, hvala za ta super pogovor in hvala za film. Hvala vam, ki ste prišli, res, film brez publike ni nič. Hvala. Hvala.